in čebule v Mercatorju. Čujte, deklina, to je Luk, ne čebula, Luk. Zato vam tudi danes na Ptuju podarimo Luk. Trega, ljubljanska registracija, kaj ti je z Ljubljane smo prišli? Štajerski Luk. Sem smo prišli, ja, ja. Zdaj pa vas malo razveselimo. Boste vidite probala vrskocko? No, če me roka boli. Ja, Madonna, tudi ja, kar težko. Bi mogla nekaj malcati najprej. Opa! Kočka, nije, kočka te jaz. O, šest, evo. Zdaj, mora biti šestka. Izvolite, se recepte dobite zraven. Ja, hvala vam. Je, je. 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 To je zelo lepo mesto, res. Zelo, zelo, zelo. Morala bi malo okolji spogledati. Zdaj smo bi večkrat že kusili. Ave! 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 Yes!